Lep pozdrav, sem naturopatinja Erika Brajnik. Danes bi rada z vami govorila o piškotih. Sladko odsvetujem oziroma ga svetujem samo zjutraj do 9. Poleg zajtrku, ki so prosena kaša ali pa palačinke ali pa drugi zajtrki svetovani v moji knjigi, drugi knjigi Naturopatski priročnik za samopomoč, danes bi vam rada predstavila na novost naturopatske piškote. Evo jih, narejeni v naturopatskem duhu, za krepitev jeter, za krepitev vranice, za krepitev pljuč, za krepitev ledvic. Veliko je piškotov na tržišču, vendar te so naturopatski piškoti narejeni po naturopatskih smernicah, zato jih imamo tudi odslej v sejki in zato vam jih z veseljem svetujem.